Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Globoko v srcu je doma mir. Globoko v mojem srcu je mir. V globinah mojega srca je mir zdaj. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Zdaj sprejemam ta trenutek in sem pomirjena z njim. V srcu občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si zdaj, da občutim mir. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si zdaj, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Imam mir v srcu in se širi iz mojega srca kot pozitivna vibracija po vsem svetu. Zdaj občutim mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir v srcu. Mir je globoko zasidran meni. Mir je resnično doma v mojem srcu. Moje srce vibrira v barvah miru. Dovoljujem si, da občutim mir. Zdaj si dovoljujem, da občutim mir. Zdaj si dovoljujem, da občutim mir. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Imam svobodno voljo in zdaj izbiram mir. Imam svobodno voljo in zdaj izbiram mir. Imam svobodno voljo in zdaj izbiram mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Mir mojega srca je nalezljiv, saj vse posod, kamor grem, ga širim med ljudi. Dovoljujem si, da imam mir v srcu. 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 Mir prežema vsako celico, vsak kotiček mojega bitja. Mir je moja edina resnica. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir.
Dovoljujem si, da občutim mir. Veselim se, da imam mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Globoko v srcu je doma mir. Globoko v mojem srcu je mir. V globinah mojega srca je mir zdaj. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Zdaj sprejemam ta trenutek in sem pomirjena z njim. V srcu občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si zdaj, da občutim mir. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si zdaj, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Imam mir v srcu in se širi iz mojega srca kot pozitivna vibracija po vsem svetu. Zdaj občutim mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir v srcu. Mir je globoko zasidran meni. Mir je resnično doma v mojem srcu. Moje srce vibrira v barvah miru. Dovoljujem si, da občutim mir. Zdaj si dovoljujem, da občutim mir. Zdaj si dovoljujem, da občutim mir. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Imam svobodno voljo in zdaj izbiram mir. Imam svobodno voljo in zdaj izbiram mir. Imam svobodno voljo in zdaj izbiram mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Mir mojega srca je nalezljiv, saj vse posod, kamor grem, ga širim med ljudi. Dovoljujem si, da imam mir v srcu. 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 Mir prežema vsako celico, vsak kotiček mojega bitja. Mir je moja edina resnica.
Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Veselim se, da imam mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Globoko v srcu je doma mir. Globoko v mojem srcu je mir. V globinah mojega srca je mir zdaj. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Zdaj sprejemam ta trenutek in sem pomirjena z njim. V srcu občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si zdaj, da občutim mir. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si zdaj, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Imam mir v srcu in se širi iz mojega srca kot pozitivna vibracija po vsem svetu. Zdaj občutim mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir v srcu. Dovoljujem si, da občutim mir v srcu. Mir je globoko zasidran meni. Mir je resnično doma v mojem srcu. Moje srce vibrira v barvah miru. Dovoljujem si, da občutim mir. Zdaj si dovoljujem, da občutim mir. Zdaj si dovoljujem, da občutim mir. Mir je globoko zasidran v mojem srcu. Imam svobodno voljo in zdaj izbiram mir. Imam svobodno voljo in zdaj izbiram mir. Imam svobodno voljo in zdaj izbiram mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Mir mojega srca je nalezljiv, saj vse posod, kamor grem, ga širim med ljudi. Dovoljujem si, da imam mir v srcu. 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 Dovoljujem si, da imam mir v srcu.
Mir prežema vsako celico, vsak kotiček mojega bitja. Mir je moja edina resnica. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Dovoljujem si, da občutim mir. Veselim se, da imam mir v srcu.